tem primeru bomo odstranili vse poškodovane opeke, te bomo zavrgli. Te, ki pa so še nekako cele, pa bomo uporabili za ta obod. Kako to izgleda, si lahko pogledamo v tele posodi, kjer smo lahko plive že namočili pred 14 dnevi. Vidimo, da so praktično že razpadle. Kot prvo oporo bova v tem primeru uporabila kar lesko. Leskove šibe sem predhodno tudi nabral ravno s tem namenom, ker sem videl, da na robu vrta raste leska. V prejšnji oddaji smo na 400 kvadratnih metrov velikem vrtu ob Dravi v Mariboru najprej pomladili grmičasto vrtnico in šipek, ki sta zastirala pogled na vrtno lopo. Travo smo požgali, pri tem pazili, da se ogenj ne bi razširil, in izkopali korenine. Na drugem mejnem delu okrasnega vrta grmovnic nismo preveč porezali. Pustili smo jih kot naravni zastoj pred sosedovim vrtom. Breskvi smo odrezali poškodovano vejo, malinam pa odstranili preperelo ogrodje. Nato smo se lotili zaraščene zeliščne grede. Ko smo pokosili travo, smo videli, da je greda v obliki polža. Če smo v prvem delu prenove tega vrta porezali vrtnice, breskev, japonsko kutino in jagodičevje ter odkrili rastline, ki še rastejo na teh dveh obrobnih okrasnih gredah, se zdaj lotevamo zeliščno-začimbnega vrta. Ta je bil narejen v obliki polža. Opeko bomo ohranili, si rekel Sebastjan. Tako v tem primeru, če že imamo material na vrtu, se mi zdi škoda tak material odstranjevati, nabavljati in si delati stroške z novim. So te opeke prav primerne, ampak sedaj jih bomo postavili drugače, ne po konci, temveč tako poševno po strani. S tem bomo v teh režah omogočili žuželkam domovanje. Vemo pa, da so kot sopika polonice, divje čebele in pa čmrli zelo dobrodošle žuželke na naših vrtovih, že zaradi oplojevanja, pika polonice, ker uničujejo uši, tako da se mi zdi, da naredimo še nekaj koristnega za sobivanje teh biti. V tem primeru bomo odstranili vse poškodovane opeke, te bomo zavrgli. Te, ki pa so še nekako cele, pa bomo uporabili za ta obod. Torej bo greda okrogla, ne več te polžaste oblike, rožmarin bo centralna rastlina. Pri odstranjevanju opeke smo ugotovili, da je ta zakopana tudi globlje v gredo. Pri izkopavanju smo tako potrebovali več parov rok. Čeprav tega rožmarina nismo najprej nameravali izkopati, ga zdaj bomo. Ampak glede na to, ja, res, da so bile opeke tudi v sami gredi, smo ta rožmarin že delno odkopali, sedaj ga pač žal moramo izruvati. Pri tem pač vedno pazimo, da res ostane čim več koreninske grude na koreninah. Jaz ga bom še obrezal, tako približno za polovico bom rastlino prikrajšal. Zakaj ga prikrajšamo? Ker smo ga sedaj ravno zmotili v tej spomladanski rasti, s tem pa rastlini pomagamo, da se bo dobro ukoreninila in da bo ostala še vedno vitalna. Odstranimo še to meliso in jo pripravimo pač za zelišča. Gre za izredno dišečo meliso, ki je vedno dobrodošla za čajne mešanice in podobno. Gredo smo nato prekopali, svežega substrata pa nismo dodali, saj je bila greda nekaj let zapuščena, prst pa dobre kakovosti. Ko Sebastjan bo dovolj globoka? Ja, v tem primeru je sadilna luknja dovolj globoka. Sedaj delno korenine zasujemo. Dovolj bo zaenkrat. Rastlino privzdignemo, jo stresemo. Tako da med te ostale korenine, kjer pač se ni več držala koreninska gruda na koreninskem sistemu, pride zemlja in da ni zračnih žepov. S tem rastlini zagotovimo maksimalne pogoje, da se bo zopet okoreninila. Sedaj pa v to sadilno luknjo zlijemo kar obilno količino vode. Počakamo toliko, da zemlja popije to vodo in na to sadilno luknjo zagrnemo ter rastlino učvrstimo v zemljo. Rožmarin je posajen, predlagam, da začnemo postavljati obrobo grede s te preostale opeke. Postavljali jo bomo tako, da nekako križno glede na te spodnje opeke, ki so temelj te grede, polagamo to opeko in s tem pazimo, da je v tem delu dovolj zemlje, da bo opeka, ki jo zlagamo, stabilna. Na rob si nastavljal, ne Sebastjan? Zato ni vreda. Ja, malo ven, vse je lahko malo ven. To pa nam zmanjka. Kaj na to naredimo? Polovica. To zelo razraščeno meliso predlagam, da še razsekamo na tri dele oziroma razdelimo na tri zaraščene sadike. Kot vidimo, je koreninski sistem zelo močan. Nas kar posadila ta del? Koliko prostora pa pustimo melisi? Kot vidimo, se melisa zelo dobro razrašča, tako da jo bomo nekje v tri različne dele grede, morda je enakomerno, v tem primeru gre za krog, pa naj bo tudi zasaditev nekako simetrična. Kasneje pa, če bo treba verjetno malo krotiti in pa rečiti, tako da ne bo zopet kot agresivna rastlina prerasla celotne grede. Kako globoko pa? Rastline vedno posadimo ravno tako globoko, kot so dejansko prej bile izkopane, tako da je celoten koreninski sistem v zemlji. V tem primeru pa lahko odstraniva še en del korenin. Takole. V preoblikovano zeliščno gredo smo poleg rožmarina in melise posadili še timijan in meto, katere listi dišijo po pomaranči. Greda je na sončnem mestu. Za razvoj eteričnih olj in zdravilnih snovi imajo zeli rade sončne žarke. Na vrtu zadaj sem našla še nekaj netreskov. Bi lahko to vključili v ta moj zeliščni gredico? Tako, netresk je kar znana stara rastlina, ki jo srečamo ravno na strehah hiš. Imenuje se netresk zato, ker so pač že pogani, stari Slovani in Grki verjeli, da kjer raste netresk, netreska strelja. Tako da je pa še druga dobra lastnost, zato se po slovensko imenuje ta rastlina tudi uhljek. Kajti kadar nas bolijo ušesa, imamo vnetje ušes, nam ti listki, iz katerih izcedimo sok, pridajo prav pri boleznih ušes, pri vnetih. Pa predlagam, da kar v skupine posadimo par teh rastlinic, ki smo jih našli. Pa morda Irena nekaj na ono stran, jaz pa nekaj tu. Najbolje, da kar preobrneta posodo, ki je tako uničena. Netreske ni treba globoko saditi? Netresko ni potrebno saditi globoko, zato ker so rastline, ki potrebujejo zelo malo zemlje za svojo rast, ampak v tem primeru, ker so v gredi, se bojo malo bolj razrasli, listki bodo večji. Tako je bila po nekaj urah dela videti nova zeliščna greda. Prejšnja je bila v obliki polža, nova je okrogla. S prejšnje smo ohranili meliso in rožmarin, ki smo jo izkopali, pred ponovnim sajenjem pa porezali. Na vrtu, ki ga obnavljamo, rasteta še leska in trstika. Veje obeh smo uporabili na zelenjavnem vrtu. Kako, v nadaljevanju oddaje. Na vsakem domačem vrtu najdemo pekočo koprivo. Kdor še ne pozna, jo lahko občuti, če se slučajno zaplete v takle košat grm in košat preplet pekočih kopriv. Pekoča kopriva ni uporabna samo v ljudski medicini, recimo kot čaj za čiščenje ledvic. Lahko jo uporabimo suho tudi v kruhu, še posebej pa je koristna na vrtu. Najprej naberemo samo vršičke kopriv, ki jo bomo uporabili za čaj. Kopriva sicer še ne cvete, lahko pa počakamo, da v bistvu začne tvoriti socvetja, potem pa jo naberemo na dan za cvet, nekako zgodaj zjutraj oziroma dopoldne, ko ima v teh vršičkih največ energije. Kopriva prinaša energije sonca, energije svetlobe in to energijo potem posreduje tudi rastlinam. Koprivo uporabljamo pri tistih rastlinah, ki so nekako zaostale v rasti in jih hočemo spodbuditi energijo za boljšo rast. Takole recimo, da bo vršičkov dovolj za čaj, potem pa se lotimo še cele rastline. Najbolje je, da jo, če se je preveč razrasla, kar poruvamo s korenino, drugače pa samo narežemo. Za izdelavo gnojnice potrebujemo kar zajeten šop kopriv, tako da bomo zato uporabili cel tale kup. Ko nabrane koprive damo v neko posodo, ki jo imamo na razpolago, najprimernejša je plastična. Količine niti ne merimo, ampak enostavno nabašemo vse koprive vanjo. Niti ni potrebno rezati, ker se bodo tako in tako s časom same razkrojile. Ko smo vse koprive zložili v posodo, vzamemo deževnico in jih zalijemo. Posodo pokrijemo, po možnosti še obtežimo, postavimo v senco za 10 do 14 dni, odvisno od temperature, zato da te koprive začnejo razpadati. Kako to izgleda, si lahko pogledamo v tejle posodi, kjer smo koprive že namočili pred 14 dnevi. Vidimo, da so praktično že razpadle in iz te posode se širi vlačilen duh po dušikovih spojinah. Te dušikove spojine so odlično gnojilo in za zalivanje spomladanske zelenjave vzamemo recimo 10 litrov vode in v to vodo damo samo 1 liter tekočine. Se pravi, naredimo mešanico v razmerju 1:10. S tem lahko zalivamo. Če pa vzamemo mešanico v razmerju 1:15, lahko damo v škropilnico in poškropimo rastline, ki kažejo znake kloroze in na ta način poživimo te rastline. Dovedemo energijo svetlobe in energijo sonca. Poleg tega pa kopriva v tej rastlini uravnava železo, kajti kloroza pomeni, da rastlini primanjkuje železa. S koprivo lahko to odpravimo. Vzamemo en del te gnojevke in jo zlijemo v vsaj 15 delov deževnice. Nato pa to vodo mešamo, intenzivno mešamo vsaj 20 minut in to toliko časa, da iz tega lonca zadiši po koprivah. Po 20 minutah intenzivnega mešanja je iz tele tekočine lepo zadišalo po sveže nabranih koprivah. Zato vemo, da je pripravek pripravljen in ga lahko nalijemo v škropilnico ter poškropimo naše rastline. Tako pripravljeno gnojevko lahko uporabimo večkrat, od začetka olistanja dreves pa tja nekje do sredine maja. In sicer foliarno, to pomeni, da poškropimo po listih in to v relativno majhnih količinah. Uporabimo 4 decilitre za 10 kvadratnih metrov, praktično samo orosimo. Ta pripravek uporabimo zgodaj zjutraj ali pa zvečer, tako da ga lahko rastlina pije. S koprivinim čajem škropimo sadna drevesa pred cvetenjem. Čez nekaj dni, 19. maja, drevesa, ki imajo razvite liste in plodove v velikosti oreha, poškropimo z biodinamičnim pripravkom 501, kremen iz roga. V ponedelje, ko je dan za plod, lahko cepimo sadno drevje. V četrtek, 22. maja, ob dnevu za cvet, pa drevesa škropimo s čajem iz kamilice. Ta krepi zdravje rastlin in ureja vsebnost kalcija. Z rmanovim čajem bomo sadno drevje škropili konec meseca. Trstika je primorska rastlina. Le redko jo srečamo tu na celini. V tem primeru vemo, da je ta rastlina bila posajena na tem vrtu, verjetno ravno z namenom, da si je prejšnji lastnik vrta lahko iz nje pripravljal opore za paradižnik in pa za ostale vzpenjavke. Pri tej rastlini je treba povedati, da jo moramo zelo previdno posaditi na določene dele vrta, kjer ne bo škodovala ostalim rastlinam, kajti ima zelo močno, hitro razrast in pa močne agresivne korenine, ki lahko hitro poškodujejo tlakovana tla, asfalt in pa kakšne škarpe. Tako, opore imamo pripravljene, sadike paradižnika tudi in predlagam, da začneva kar nekako po vrsti. Prvo posadiva paradižnik, v tem primeru ga bova posadila potem robu grede, nekje v razmaku slabega pol metra, torej na tako gredico, kot je ta, 2 paradižnika, tam pa še morda 5. Dobro, izlončimo sadike, kar pomeni lonček malo stisnemo, tako da čim manj poškodujemo koreninski sistem. Malenkost poglobimo sadilno luknjo. Pri paradižnikih ni slabo, če jih posadimo celo malo nižje od mesta izrasti, s tem omogočimo, da bo paradižnik poleti imel tudi dovolj vlage in bo koreninski sistem razvil globje. Kot prvo oporo bova v tem primeru uporabila kar lesko. Leskove šibe sem predhodno tudi nabral ravno s tem namenom, ker sem videl, da na robu vrta raste leska. Tej leski bomo kasneje privezovali paradižnik, pa kar prosim še trstiko. To trstiko pa bova nekako, tako kot delajo v Primorci, z njo oporo za paradižnik pripravila oporo tudi midva. Torej dodala 3 veje trstike, ki jih dobro zapičiva v zemljo, da bo kasneje sama opora stabilna in bo držala paradižnik s plodovi. Sedaj bova zgornji del povezala samo še z vrvico. Tako, opore sva pripravila, morda še kako vprašanje? Ja, želela bi posaditi še por, kjer bi bilo mogoče najprimerneje. Glede na to, da ste po dolgih letih zopet kultivirali ta del vrta, mislim, da je zemlja sorazmerno spočita, kar pomeni, da so primerne vse grede. Pri tem pa pazite naslednje leto, da ne bodo enake kulture rastlin posajene na isto mesto, da boste kolobarili, kar pomeni, če začnete s prvo gredo, pa je por letos na prvi, naj bo naslednje leto na zadnji, s tem zmedemo tudi škodljivce, enako pa storimo tudi z ostalimi vrtninami. Kam pa priporočate, da bi posadila grah, mogoče k tej ograji ali? Ja, glede na to, da je prejšnji lastnik verjetno namensko pustil to oporo, to ograjo, je primerna ravno za grah. Kasneje se pa drugo leto zopet ta opora prestavi nekam drugam, kajti vemo, da stročnice sorazmerno kar izčrpajo zemljo, kljub temu, da dodajo nekaj dušika. Je dobro ravno tako kolobariti in take opore prestavljati.